Brošura, ki jo je izdalo etnodružabno društvo Draga, predstavlja sejme v Mirnski dolini s poudarkom na Gregorjevem sejmu na Veseli gori, ki se odvija že od leta 1760. V današnjem času je v bistvu na Veseli gori samo še en sejem, Gregorjev sejem. V preteklosti je bila ta tradicija sejmov veliko bolj bogata, je bilo 5 letnih sejmov. V neposrednji bližini v Mokronogu imamo pa vsak mesec sejem, tako da lahko rečemo, da tradicija sejmov je zelo bogata tudi še danes. Sejem na Veseli gori ima tako dolgo tradicijo, da praktično za ta sejem niti ne rabimo posebej delati kakšne reklame, ker ljudje in vse generacije enostavno vedo, da je tisto soboto, ki je bližja Gregorjevem, na Veseli gori sejem. Etnodružabno društvo Draga pa je letos prevzelo tudi organizacijo tradicionalnega sejma na Veseli gori. Kar je za nas predstavljal nek izziv, kajti Gregorjev sejem na Veseli gori ima preko 200-letno tradicijo. Zato smo ta sejem, ko smo sprejeli ta sejem, nismo sprejeli le organizacijo sejma, temveč tudi zavest, da sejem ostane živ. Tovrstne publikacije o sejemskem dogajanju v šentrupertski občini doslej še ni bilo, zato je zgodovinsko obeležje tega še toliko bolj pomembno.